Petrol d.d. Ljubljana je največje slovensko podjetje po prihodkih in največja slovenska energetska družba. S svojimi podjetji smo prisotni v 10 državah in postajamo čedalje pomembnejši partner na območju jugovzhodne Evrope. Pri prodaji energentov in trgovskega blaga, na področju energetskih in okoljskih sistemov, pri trgovanju z električno energijo. Petrolova vizija do leta 2022 nas zavezuje, da kot pomemben regijski ponudnik celovitih in trajnostnih rešitev povezujemo energetiko, trgovino, mobilnost in napredne storitve v odlično uporabniško izkušnjo. Z inovativnostjo, digitalnimi rešitvami in partnerstvi razvijamo uspešne poslovne modele. Za uresničevanje vizije in strategije Petrola bomo do leta 2022 potrebovali številne nove sodelavce na več področjih. 5 razlogov za Petrol. Stabilna zaposlitev in nadpovprečna plača v industriji. Nagrajevanje presežkov in ekip. Fleksibilen delovni čas in delovno okolje. Priložnosti za razvoj vseh potencialov. S širokim naborom izobraževanj in usposabljanj. Dobro vzdušje in obilo priložnosti za šport, druženje in krepitev zdravega življenjskega sloga. Zakaj Petrol? V jedru naše energetske dejavnosti smo ljudje. Naša osnovna skrb je vlaganje v razvoj sodelavcev, v njihovo karierno in osebno rast. Delovno okolje gradimo na spoštovanju, zaupanju, samoiniciativnosti in timskem delu. Spodbujamo raznolikost in jo vidimo kot našo moč. Naše delovanje vodi v spoštovanje do soljudi in okolja, zaupanje v partnerskih odnosih, odličnost pri delu, ustvarjalnost pri napredku in srčnost v vsem, kar počnemo. Soustvarjaj prihodnost Petrola. Vse se začne tukaj. Vpiši se v bazo kandidatov in postani član velike družine Petrola. Skupaj bomo trajnostno izboljševali kakovost življenja. Preklopi na Petrol kariero.